Življenjska doba stare vinjete je še 2 dni, zato prosim jo zamenjate, da na koncu ne bo predraga. Staro vinjeto odstranimo z nabrušenim strgalom. Pri tem smo zelo pazljivi na svojo varnost in pa seveda pazimo, da ne napravimo poškodbe na vozilu. Je tu morda, Juri, tudi že prvi praktični nasvet, da vinjete ne lepimo preblizu notranjih oblokov avtomobila? Tako. Vedno je dobro pustiti malo rezerve, ker bo odstranitev potem bistveno lažja. In naš nasvet je tudi, da to počnemo, ko je notranjost vozila oziroma steklo toplo. Torej se pravi zjutraj, ko je vozilo parkirano v topli garaži oziroma po vožnji, ko imamo segreto steklo. Z nabrušenim strgalom moramo biti zelo pazljivi. Imeli smo tudi že primere, ko se je ob odstranitvi poškodovalo steklo. Ostanke lepila očistimo z čistilom za vetrobransko steklo, pa tudi, če le tega nimamo, tudi topla voda. Dovolj dobro sredstvo. Tako. In jo nalepimo na vetrobransko steklo. Juri, kako pa je pomembna pozicija nalepljene vinjete? Torej, sodobni asistenčni sistemi delujejo s pomočjo senzorjev, kamer in radarjev. Te so nameščena običajno okrog vzvratnega ogledala. Za nepravilno nameščeno vinjeto pa lahko dodobra zmotimo delovanje samih sistemov. V primeru, ko je seveda tak modul odmaknjen od vetrobranskega stekla. Tako. To vozilo je torej opremljeno s head-up displejem, kateri prikazuje informacije o vožnji na vetrobranskem steklu. In seveda, če na tem delu nalepimo vinjeto, prav tako head-up display izgubi svojo namennost.